Dobro. Tisti, ki imate pred sabo gradiva, si tudi pomagajte s tem. Najprej bomo, kot sem sporočil, ponovili Cankar, ponovili Posovela, njegove tri pesmi. Avantgarde ste kar dobro ponovili, to je bilo tisto preverjanje, ki sem ga dal prejšnji teden, tako da iz tega naprej nadaljujemo. Ne, že nekaj časa nismo bili v klasičnem, pri klasičnem pouku, verjamem, da ste malo pozabili. Nekaj stvari o Kosovelu sem vam že povedal, kot veste, je to pesnik kraške pokrajine bil, vsaj na začetku, torej pesnik Krasa. Živel je v Sežani, živel je v Tomaju, tam je tudi hiša, kjer je umrl. To je kraj na blizu italijanske meje, blizu morja, ni ob morju, ampak je mečken notranjost primorske. Če si malo predstavljate, pa dajmo najprej mogoče res začeti z takole motivacijo, ja, s tem zemljevidom, toliko stvari imam odprtih, da skoraj ne znajdem vsega, evo tole. Če torej odpremo ne, aha, takole, ja. Tale zemljevid, njegov Kras sega nekje od tukajle Sežane, pa mogoče še na Tržaško stran, do tukajle Hrušice, Ilirske Bistrice. Mogoče en drug zemljevid, ki vam malo lažje pokaže, tale del je Kras. Torej, ne slovensko primorje, ni to Koper, Ankaran, Izola, ampak notranjost. Notranjost slovenske regije, ki je primorska. Tako. To je zelo rodovitna pokrajina, včasih bila tudi precej gozdnata, ampak ko je Kosovel živel, ko je Kosovel rasel gor, je bil ta Kras skoraj popolnoma gol opustel. Italijani so neprestano sekali gozd, enkrat so mogli graditi Benetke, takrat je bil še kraški hrast močan, potem so gradili železnico, veste, za železnico med tiri je bilo treba ogromno lesenih elementov, za vse to je šel kraški gozd. Tako da na začetku 20. stoletja, ko se Kosovel začne s pisanjem, je imel pred sabo Kras, ki ni tak, kot je danes. Vidite, danes, ko če vidite potem le zemljevidu, vozite mimo Krasa, ko greste na Primorsko, kadarkoli torej greste proti Postojni, od Postojne naprej proti morju se peljete skozi Kras. Ta Kras danes je bolj zelen, kot je bil na začetku 20. stoletja. Tako da, ko je Kosovel gledal svojo pokrajino, ni videl zelenja, ni videl gozda, videl je bolj kot ne pusto pokrajino z mečkano, mogoče trave, kakšnim grmom, zelo pogosti je ruj, ki jeseni zelo lepo cveti in bolj kot ne zemlja, pesek, to je tudi seveda vroča pokrajina, morje daje svoj vpliv in to je v njem povzročilo eno posebno vzdušje. Kosovel ne bi bil tak, če bi rastal gor pri med gorensko pokrajino, ki je, kot veste, zelena in polna gozda in hribov in tako naprej. Dobro, toliko za začetek, če tole zelo tako ugasnem, pa grem na našo projekcijo. Danes se mi vse malo prepleta, tako da share screen in tole, ja. Torej, tukaj imate letnice 1904-1926, običajna matematika vam pove, da je to pesnik, ki je živel zelo kratek čas. Je zbolel, diagnoza je bila meningitis, karkoli je to takrat pomenilo. Kljub temu pa je še danes eden najpomembnejših pesnikov. Eni trdijo, da je drugi po Prešernu, eni trdijo, da je tretji. Mogoče postavljajo Murna na drugo mesto, ampak to je stvar debate in niti ni pomembno. Kljub temu, da je torej živel samo 22 let, eden najpomembnejših slovenskih pesnikov,
Kraški pesnik, v Ljubljani je študiral, ne da bi zares doštudiral, veliko je hodil pa tudi v Trst. Če ste prej pogledali zemljevid, vidite iz njegovih krajev Sežana, Tomaj, ni daleč do Trsta. Šel je do občin, tam je bil tramvaj, tramvaj ga je pripeljal direkt v center Trsta, kot mogoče to je možno še danes. In kaj je pomembno? Trst je bil eno od centrov takratne avantgarda. Zato sem vas toliko mogoče utrujal z vsemi evropskimi avantgardami, da razumete, tamle okrog leta 1916-17 med prvo svetovno vojno so te avantgarde bile v porastu. Glavni center je bil sicer Pariz, veliko se podogavlja tudi na Dunaju, tam je Cankar spoznaval svojo dekadenco, nekaj potreste potem po delčkih uporabljal, v Trstu pa so bili predvsem futuristi, kot potreste futurizem je značilen za Italijo. Ampak Kosovel je redno prebiral tudi ekspresionistične stvari, mogoče mu bi blizu tudi ruski futurizem, tudi nekateri, kaj je srečal tudi iz dadaizma, ki je bil blizu, iz Švice ali pa iz Avstrije naprej. Ogromen opus pesmi, ker je mlad umrl. To se morate predstavljati, kakšen je človek pri 22 letih, vi ste mogoče kakšno leto, dve manj. Nima toliko moči, da bi sam, ko bi rekel, nadzoroval, kaj ljudje v njem pišejo. On je bil šele na začetku svoje poti, pa ga je že smrt prehitela. Ni izdal pesniške zbirke, nameraval jo je. To Zlati čoven, je bil Ikarjev sen, tle se zgodovinari malo po svoje interpretirajo. Veliko pesmi je ostalo v rokopisu. No in ko bomo kasneje videli te rokopise, si morate predstavljati, kaj so tisti, ki so to njegovo zapuščino delali, kaj so si mislili o teh najbolj radikalnih pesmi, torej pesmi, ki se lotevajo konstruktivizma, torej njegove zadnje faze. No, torej, zdaj sem vam že napovedal, da je ne samo kvantiteta, tudi kvaliteta pri Kosovelu pomembna, torej napisal ogromno pesmi, številke štejejo, ampak to uspe marsikateremu pesniku. Tudi glede na vsebino je njegova poezija nekaj posebnega, ker je doživela izjemen, izjemen velik vzpon. To kot recimo Prešern nikoli ni. Veste pri Prešernu, če ste se že kaj ponavljali stvari za maturo, da ima tri pesniške faze. Zgodnje obdobje, zrelo ali klasično, potem tisto pozno obdobje. Mislim, da v poznem gre nazaj nekako na začetek. Prešeren gre nekako takole krivulja in na koncu gre navzdol. V tretji fazi ne nadgradi druge, ampak gre nazaj na prvo, ima bolj take ljudske pesme, ima bolj enostavne. Medtem, ko pa pri Kosovelu šlo pa strmo navzgor in samo vprašamo se lahko, kaj vse bi Kosovel še naredil, kam bi ga gnala njegova avantgardni razvoj, če bi živel dlje časa. Tukaj imamo za uvodno motivacijo, kakšen je bil Kosovel na portretu, to je slikano v njegovi hiši spominski v Tomaju, na Krasu, zraven, na desni pa skica, nekakšen avantgardistični portret Kosovela, kot ga je njegov prijatelj, tudi avantgardistični umetnik, avantgardistični slikar Avgust Černigoj na sliko s takimi tipičnimi očali. Torej, do tukaj nekje smo takrat mi našo snov privedli, ko govorimo o Kosovelu, enostavno se zapomnite, tri ustvarjalne faze. Impresionizem, ekspresionizem, konstruktivizem. Impresionizem poznate iz čez začetka našega šolskega, letošnjega šolskega leta, smer, ki še ni avantgarda, ampak pri Kosovelu vse nekako venomer napoveduje, torej vtisi iz narave, nek hipno občutanje, ki ga pesnik začuti, praviloma iz narave, zmer rečemo, ni 100% navodil, meste Ketejevo pesem na trgu, ki se pač dogaja sredi mesta, ampak bolj običajno je
biti nekje zunaj, ali sredi gozdnate pokrajine, ali sredi krasa, mogoče ob reki, mogoče sredi jezera in doživeti neko impresijo, neko vtis iz narave. Ne? Torej, to je prva faza. Boste videli pri Posavelu, da je povezana s to tipično kraško pokrajino, pa sem že prej malo nakazal. Potem, nekaj se je moglo zgoditi pri Posavelu, da gre v drugo fazo. To je ekspresionizem, to je pa že močna avantgarda. Ne? Rdeča barva, neki vzkliki, klic po socialni pravičnosti, navdušuje se nad smrti Evrope, a ne zato bi bil z današnjega vidika Posavel euroskeptik in napoveduje nek nov svet. Ne? V ekstazi smrti, ki naj bo tipična pesem, tega sicer ni, ampak v kakšen drugi pesmi je. Bomo to na hitro ponovili, eni imate to že dobro napisano, eni ste se zapomnili, eni mogoče malo manj. Ne? No, potem pa nekje proti koncu življenja, ne vemo spet točno, zakaj, kaj bi vzgib, začne delati pesmi na način konstrukcije, ne? Ampak do tega pridemo. Torej, da razumete Kosovelov impresionizem, si samo za hitro predstavljajmo, kakšna je torej čist v vizualni podobi, kakšna je ta kraška pokrajina. Ne? Če to ne malo pogooglate, vidite tole ta ruj, ta rdeč grm, ki jesen izjemno dobro cveti. Ne? Če greste kdaj, septembra, mogoče začetek oktobra proti morju, najlepši del je to, da sredi skal cveti ta lep grm, ki se mu reče ruj. Ne? Drugače je bilo pa to zgledano tako, ne? Kras je bil gol. Popolnoma, skoraj da popolnoma brez dreves. To pomeni, da ni mogel opisovati veliko zelenih površin. Opisoval je skale, opisoval je pesek, sonce, ker ni gozda, je tudi seveda izjemno močna kraška burja. Ne? To je ena stvar, ki jo najbolj povezujemo z krasom. Zelo dober kraški pršut, to pomeni, da so mogli imeti veliko pršičereje, kraški teran, a ne, ki se ga boljše izogibati, ker je izjemno močno vino, in pa kraška burja. A ne? Torej, gost zablokira veter, ko imate pa golo, pusto pokrajino, je pa ta veter močen in tudi seveda odnaša zemljo. Zato imajo na parceli, na robu parcele, take kamnite klade, ne, posod po primorskem pa po krasu. Torej, to je gledal Posavel in od tod so njegove prve pesmi. Ne. Če se jih pogledamo, takole eno tako tipično, opisoval, torej, pričakujem, da bo noter zemlja, burja, kakšen bor, kakšno posamezno drevo, primorski bor je tako zelo tipičen, trdoživ, je kje raslo, ne? Pa mogoče kakšna živalca. Najbolj tipična je kraška ptica, boste kasneje videli, kako se ji reče. Če tole vključim, torej pesem, ki se ji reče slutnja, vidite, polja, tema, ne, podrtija, daljava, neko okno, neka kraška hiša. Ne, to pesem že poznate, bolj me zdaj zanima tale pesemca. Vsem dajmo kar v miru prebrati, da malo ponovimo, kako se, kakšna jučna ura z pesniškim besedilom. Ne, te pesmi ni treba znati, samo to, da razumete impresionistično fazo. Ne. Torej, Kosovelova pesem balada iz zgodnjega obdobja. V jesenski tihi čas prileti brinjevka na kras. Na polju že nikogar več ni, le ona preko gmajne leti. In samo lovec ji sledi. Strel v tišino, droben sure krvi, brinjevka obleži, obleži. Čisto kratka pesem, skoraj si ne bi zaslužila objave v kakšnem berilu. Brinjevka je posebne sorte kraške ptice. Danes bi to sicer našel pod izrazom brinjevka, je ena zapletena jezikoslovna razlaga, zakaj je Kosovel pisal brinjevka, danes je pa to brinjevka, ampak to niti ni pomembno za naše znanje. Ne? Torej, vidite, čisto lep impresionistični motiv, imate jesen na krasu, prileti ptica, na polju ni nikogar, ne, vse je že pobrano,
ptica leti in tukaj že namig na tega lovca. Ne. Zdaj vidite, v tretji kitici to lepo impresijo jesenske narave, tega miru, tega spokojnosti, pa lepe, lepega ptičega leta, zmoti strel. Torej, lovec očitno ustreli to ptico, a ne, drobnico le krvi. Kosovel skoraj ni mogel biti impresionist, ne da bi imel že mečkeno elementov groze, stiske, nekega brezupa, nekih krvavih elementov. Ne. In to je, vidite, že malo namiguje na drugo fazo, to je ekspresionizem. Ne. Ampak pesem je še strogo gledano impresionistična, taka kot bi jo imeli. A ne. Kot bi jo napisal mogoče tudi kakšen Muren ali pa Kete. Pesem Slutnja, podobna, polja, ne, podrtija, tema, tišina, s tem, da imate tukaj nekaj, kar se slupam, da dobro zapomnil, nominalni slog, skratka, podobno kot tisti pesmi o Grinjevki, le da ji manjkajo glagoli. Ne, to potencira neko vzdušje neprijetnosti, groze, nelagodja, ne, udalji okno svetlo. Ne, torej, manjkajo glagoli to, kar ostane, tak oskubljen vers, čisto kratek vers, to, kar ostane, je bolj radikalno, je močnejše, ne, je bolj podarjeno. No, edini glagoli seveda gleda. Ne. Tako, če torej malo ponovimo, kar imate že pri pesmi Slutnja v svojih gradivih napisano, imamo kmečko okolje, imamo podeželje, pesnik je sam, ta okno svetlo je lahko nek motiv, lahko mina, ne, nekaj interpretacij samo mislim, da tukaj le napisal, če jih samo zdaj na hitro pogledamo, ne, skratka, vtis iz narave, nominalni slog, ker so skoraj sami samostalniki, en glagol, ta glagol gleda je seveda pol izpostavljena, ne, in pa manj je več, ne, torej to, kar dostikrat v poeziji velja. Če nekaj hočete izraziti, boste druge stvari spustili. Zato bo pesem čisto kratka, čisto enostavna in bo močnejša, kot če bi to razlagala na dolgo in široko in imela ogromno enih podmotivov, nekih stranskih motivov in podobnih stvari. A ne? Torej, prva faza, če drugo še malo spustim, pesme o kraški pokrajini, kot bi napisali lahko tudi Kete pa Mura, če bi rasta na tem delu sveta. A ne? Pesek, zemlja, vročina, tipična rdeča, tipična kraška zemlja je rdeča. Ne? Veljavo si latinski, a ne, oziroma italijanski izraz terra rossa, mogoče to poznati iz zemljepisa, brez kakšnega naravoslovja. Sem pa tja kakšno osamljeno borovo drevo, ta tele ptice, ki smo že že omenili. E pa ravno zato, ker je bila ta pokrajina polna te rdeče zemlje, ker je bila precej blizu, zaradi bližine morja, tudi precej visoke temperature, precej vroča, malo puščavska, skoraj da brez zelenja, je to v Kosovelu, ki je preučeval literarne avantgarde, ta podoba zbudila elemente za konstruktivizem in za pesem, kakršna je recimo ekstaza smrti, ki tudi že poznate, če se spomnite izpred naših, izpred kakšnega meseca nazaj iz šole. Ne? Torej, v drugi fazi ne opisuje več tega krasa, ampak opisuje te elemente, ki jih je imel v impresionistični fazi, na način, da mu sestavljajo neko njegovo notranjo podobo, bolj rečeno vizijo, apokaliptično vizijo, ne? Konca sveta, uničenja lave in vseh mogočih odtenkov rdeče barve, torej sporočilnih nijans rdeče barve, ki ste jih mogli znati. Torej, ogenj, uničenje, alarm, smrt, lava, kri, ne kri kot simbol življenja, ampak kri kot uničenje, kot revolucija in tako naprej. Ne? Torej, druga faza pomeni, da ne, bolj razločno težko napišem, upam, da vam je razumljivo. Torej, motive iz prve faze uporabi za opisovanje svoje notranje vizije,
vidi konec sveta, vidi, kako bo sonce požgalo vse, kar je na zemlji, kako bo lava prišla, kako bo vse zgorelo in nobena stvar ne bo mogla uiti temu uničenju. In to je tista vers, še v zeleno pokrajino, še najmanjši košček zelene narave, vse to bo prevzela rdeča, preglasila rdeča barva. Torej, to ni več kraška pokrajina, ampak posovela v notranja mentalna vizija, kako Evropa propade. Ne? In ekspresionisti, kot vsi pripadniki avantgard, se nad tem navdušujejo. To sicer, kakšen bo nov svet v ekstazi smrti ni opisano, je pa v kakšni drugi pesmi. Tako, ne? Pa preden gremo na tretjo fazo, dajmo malo ponoviti tale ekspresionizem. Tale pesmica me zanima. Ne? Naslov Sobor, ne? Torej, temu bi rekel, ne vem, na Gorenjskem borovc, enaka stvar, s tem, da na Primorskem raste drugačne sorte bor. Primorski bor je ena zelo specifična vrsta, kot kje na Pokljuki. Ne? So pa seveda bolje, borovci zelo dobro prilagojeni in tudi prinesejo kraško burjo, ne, da bi se izruvali. Kakšno hrastovo drevo pade zaradi listja, bor pa zdrži, zato je bor simbolni čisto neke ustrajnosti, neke ustrajanja v taki kraški pokrajini, ki ni najbolj mogoče zmeraj primerna, prijazna za življenje. Poslušajte, kako tale pesem zveni, ne bom čisto celotno prebral, ampak to, da dobite vtis, a gre to za impresionizem, a je mogoče že ekspresionizem. Bori, bori v tihi grozi, bori, bori v nemi grozi, bori, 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 bori. Bori, bori, temni bori, kakor stražniki pod goro, preko kamenite gmajne, težko trudno še petajo. Kadar bolna duša skloni v jasni noči se čez gore, čujem pritajene zvoke in mi moram več zaspati. Trudno sanjajoči bori, ali umirajo mi bratje, ali umira moja mati, ali kličemo moj oče in tako naprej. A ne? Skratka, to je še impresionistični motiv, sam po sebi. Bor sredi neke kraške pokrajine, ki kot veste nima, skoraj da nima gozda. Ne? Ampak vidite, že tukaj začne takoj z grozo, ki se potem ponovi in potem pa tale bori, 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 a ne? Štirikrat ponovi. Vi pa veste že od še prejšnje pesmi, da dosti krat, sploh v nečem bolj moderni, sodobni poeziji, kadar pesmi kaj ponovi, to sicer gledano z literarno teoretičnimi vatli, pomen ponavljanje, ampak to ponavljanje pomen stopnjevanje. Te bori mu prerastajo čez vse okvirje. Zato je ta pesem že ekspresionistična, ker ni realno, da posod vidi bore. Vidi bi kakšnega posameznega, kot v pesmi Slutnja, kot mogoče v pesmi Balada, ki smo jo prej pogledali, tukaj pa to preraste vso običajno pokrajino. Ne? In te bori, ki nekrat rastejo, prerastejo v nek simbol, v nekaj, kar je več kot impresionizem. Ne? Torej, prevladuje groza, vzkliki, neka smrt je takoj, a ne, bolna duša, vidite, da se potem nekako v njegovi viziji pogovarja s telimi sanjajočimi boji in je seveda motiv smrti že takoj tukaj v četrti kitici, a ne, napoved smrti, napoved uničenja, mogoče to pesem o prvi svetovni vojni, veliko interpretacij, a ne. Torej, ta je, če ne vem, kakšna pesna Slutnja nekje na meji med impresionizmom pa ekspresionizmom, pa še impresionistična, je ta že na drugi strani, je že ekspresionistična, a ne, ker je teh pesmi preveč, ne? Ker je teh elementov v pesmi ekspresionističnih že tako veliko. Ne? Potem pa ekstaza smrti. Sam en odlomek sem dal, da malo ponovimo. Tukaj pa ni več debate, ne? Ni več nobenih borov, nobene kraške pokrajine, samo kri, ne? Nekaj ostanek Evrope, večerni oblaki, mi ljudje pijemo kri iz večernih sladkih oblakov in vidite, to se ponavlja kot ena, kot nek
nek refren. Ne? Dajte nehat, prosim, uporabljati, čečkati po telih starih, samo evo tako, ker me motite. Ne? Torej, kaj vam hočem povedati, tole je torej, že čisto tipična ekspresionistična pesem, rdeča barva, ni več vode, vse je krvavo in pa nek verski element imate tukaj. Ne? Tisti, ki ste to sproti delali, se lahko videli tole, da vode ni, da bi opral svojo krivdo človeka, ne? Je nek verski element. Če še tole malo ponovimo, preden gremo naprej. Samo malo, ja. Tako. Skratka, tole sem hotel zelo malo označiti z tole barvo. Vzkliki, urinjeni stavki, če tega imate napisano, se dajte tam, kjer imate ekstazo, smo pisati. Ne? Torej, to urinjeni stavki, tale stvar tle. Ne? Klicaji, ne? Več je, več klicajev bi videli v ekspresionistični prozi, veliko je ponavljan, stopnjevanje, mnogo veze, to je ta zapletena skladnja. Če pogledajte tale, poved skladenstvo. Ne? Komaj rojen, že goriš, torej neko protivno priredje. Ne? Vsa morja so rdeča in potem ponovito vsa morja polno krvi, vsa jezera in vode ni. Torej, zelo zapletena struktura, česa je preveč, česa ni in tako naprej. Ne? In vode ni se tukaj potem takoj ponovi, skratka ni čisto jasno, kaj je še ponavljanje, kaj pa mogoče že stopnjevanje. Ne? Tukaj mora biti, da bi opral svojo krivdo. Ja? Verski motiv je torej verjetno voda kot očiščevalni element pri krstu. A ne? O tem smo že več govorili v šoli. Tako, taka je torej druga faza. Tukaj sem vam napisal, sem vam skopiral še pesmico Kličem vas, ki pa prevladuje ta motiv v ekspresionizmu, ki ga ekstaza smrti nima. Ne? Edin motiv, ki ga ekstaza smrti nima, to, da bo prišel nek nov svet, nek pravičnejši, osvobojeni človek prihaja, vidite se, skozi se venomer ponavlja, to je tudi ekspresionizem. Ne? S to idejo, ko bomo svet uničili, ko bo vse pobrkana rdeča barva, bo spet sijalo zlato sonce in mi bomo nova družba, prerojena družba. Ne? Seveda, v ekstazi smrti to ni čisto jasno, kdo pa bo še živ, če bomo vsi umrli, ampak v avantgardni razmišljanju je vse mogoče. Ne? Tako, ta pesem že tudi malo napoveduje ta religiozni ekspresionizem, ki je bil na nemškem območju literarnem, na nemškem literarnem območju pomemben. Ker tole je, kot da bi govoril o Jezusu, ne, poklonite se njegovem trpljenju, trpljenja in ponižanja in prihaja neka nova ideja. Ne, torej, veliko tega pride iz krščanstva. Tukaj, ne, ogen smo, ki mora izgoreti. Vidite, da se pojavlja ta ogen, ki je tipičen za ekspresionizem, ki po sovelu, ne, ampak nekaj, to je bolj optimistično, ne, nekaj bo prišlo novega, nekaj bo ustalo iz tega ognja in je bo razsvetljilo, ne, poslanstvo prihodnosti. Ne bojimo se smrti, ne, smrt je naše poslanstvo, zato je naše poslanstvo, poslanstvo prisotnosti in prihodnosti. Tak je torej še ena druga Kosovelova ekspresionistična pesem. Pa pa ponovimo še zadnjo fazo, ta niti ni težka, čeprav je mogoče za nekoga, ki se s Kosovelom prvič sreča najtežja, vi jo že poznate, v konstruktivizmu pa vse, kar je pesniškega, odpade. Postanejo stvari konsi, zgradbe, strukture, noter se vpleta grafika, likovni elementi, začne uporabljati matematične simbole. Ne, teme na prvi pogled skoraj da niso vredne poezije. Ne. Tole seveda poznate iz pesmice Kon spet. Noter moramo z malo truda razpoznati, kaj je, kakšna ideja je. Ne. Gnoj, zlato in zlato je gnoj,
prvi vers veste je naslov priročnika za kmetovanje, torej dobesedno gnoj v prvotnem pomenu besede, ki je lahko nekaj pomembnega za kmetovalce. No, drugi vers, to je spet samo poziv možno, čeprav samo besedi obrne na vzkriž, popolnoma spremeni pomen, zlato je tukaj bogatstvo, gnoj pa nekaj, kar je manj vrednega, kar je za odpad, ne, nekaj slabega. In to je antikapitalistična izjava. Ne, ne antiglobalistično, kot ste eni dal v preverjanju proti kapitalizmu. Ne. Potem je tale čudna razmišljanje o ničli, ki je lahko včasih tudi blizu neskončnosti, o tem smo se pogovarjali. Ne. To je mogoče razlog za to, zakaj je zlič prepovedano deliti. Ne. No in potem gremo že spet naprej na neko matematično raven, A, B, mogoče to predstavlja umetnost, mogoče samo literaturo ali pa samo poezijo, ne vemo, ne, je pač v tem svetu, ki je poln kapitalizma, manjše od sveta, ki ga obvladujejo številke. Ne. Vse se meri v številkah, koliko je okuženih v epidemiji, koliko je vrednost delnic, koliko je vrednost dolarja proti evru, kakšne so vaše ocene, kakšna je vaša razredna statistika, ne, to je svet, ki ga obvladujejo številke. Ne. In on kot umetnik je proti temu, da se kar kontrira. Tudi seveda vaše ocene so samo številke. Ne. Lahko ne pokaže ta pravega stanja, vsaj tako, kdaj marsikjer dijak na koncu šolskega leta trdi. Ne. Ampak vidite, tlele, zato rad uporabno to se je zapisal, da se malo vidite, kako je on to čečkov, manjka pač tale vejca, ne, pa manjka pika na koncu. Ne. To ni jasno, je on res tako hitel, mu ni bilo mar za vejce, kot danes tudi marsikateremu piscu ni, ali mogoče to ta element avantgarde, da se pač požvižga na ločila. Ne. Tale vejca je, te pa pač iz nekega razloga ni. To je pomembno za razumevanje, kako so tisti, ki so našli med Kosovilom zapuščino kup teh rokopisov, tudi malo v takih počičkanjih, zmečkanjih, na čudne listke napisanih, kako so dojemali to njegovo tretjo fazo. Ne? Prva desetletja so rekli, da se to ni pesem, to se je on iz kratkega časa nekoliko sestavljal neke čudne domislice, neke čudne verze, malo risov, malo čečkov, to ne more biti pesem. Ne? Mogel je nekaj desetletij minit, da smo spoznali, to je pač smisel tretje faze. Pesem ni več pesem, pesem je nekaj, kar pesnik kar takole vrže na list papirja, malo nariše zraven, malo počečka, kaj obkroži, kaj ne obkroži, kaj prečrta in potem je to konstrukcija. Ne? Torej, prvi raziskovalci so zgrešili poanto tretje faze, da pesem ni več tradicionalna, dogovorjena pesem, da tisti jezik pesniški je izprazen. Ne? Na tem temelji tudi dadaizem, če se pesem. No, potem je tale misel, ko smo tudi nekako razložili, ta kdor nima duše je bogataš, kapitalist, a to drži ali ne, ne vem, to je pač v Kosovenovem svetu, ni bilo, da to drži, da zdaj nekdo, ki je bogat, ker nekrat nima duše, mu ni mar za druge stvari, marsikater premožen človek ogromno dobrega naredi, financira, podpira kakšne druga organizacija, ne, ampak Kosovel trdi, kdor je bogat, kdor je kapitalist, kdor je privrženec denarja, nima duše in ne potrebuje za ta, ker ima že denarja dovolj. Te sveto vprašanje, koliko je dovolj? A je dovolj 10 000 evrov, 100 000 evrov, milijon, 10 milijonov, ne, če bi se ljudje ustavili, ki zaslužijo prvi milijon, ne bi imeli takih velikih korporacij, kot so Amazon, Facebook, Google in tako naprej. Ne. No, kdor ima dušo, taj se vidi, da Kosovelov človek, umetnik, pa ne potrebuje gnoja, tega gnoja iz začetka, torej gnoja za pridelovanje. Zato, ker umetnik mora biti nad ničim posvetnim. Ne. Umetnik ne bo vzel vil, samokolnice in začel pridelovati kmetijske pridelke, on se bo šel
neko umetnost. Ne. Tole na koncu, zato nam je mogoče malo zmanjkati časa, dajte preveriti tisti, ki imate pred sabo gradiva. Tale tekst tukaj ima vsaj ene tri ali pa štiri različne interpretacije. Že to, ker se zdo sem dal posovelov rokopis, ne vemo, a je to i, a je to j. Ne. Po enih interpretacijah, če veste, kako se to z pisanimi črkami piše, je to lahko i. Ne, in bi to seveda potem IA. To je lahko, eni trdijo, oslovsko oglašanje, nek zvok porogljivosti, nek zvok tega cinizma, ki ga je imel posvojen v tej zadnji fazi. Eni trdijo, da je to dadaizem, ne, neka govorica, ki nima pomena, ne, in neki živalski glasovi so lahko blizu. Ne, skratka, posmeh, porogljivost, prvi pomen, dadaizem, element dadaizma, ne, drugi razlog, tisti, ki trdi to j, pravi, da so to džul pa amper, enoti iz fizike, a ne, ki spadata nekako pesem, ki nima več običajnih besed, drugi trdi, da je to za pač kratici človeka, ki se imenuje Anton Jamnik in je avtor priročnika, ki je imel naslov Gnoj zlato. Skratka, začne z Antonom Jamnikom in njegovo idejo Gnoj zlato in konča z njegovim podpisom. Lahko je potem enostavno samo ja. Torej, sam sebi pritrdi. Čeprav vmes ima vejco, tako da to mogoče ni ja, ampak seveda to tudi ne more biti kratica Anton Jamnik, zato ker pri jaju seveda ni pike, a ne? Ampak piko smo rekli prej, da se je pač pike pa vejce, na to se je posvojil v tej fazi požvižgo, ker je smisel avantgarde, da ne pišeš tako, kot je treba. Ne? Zato tukaj nima vejce, zato tukaj nima vejce, a ne? Če bi to mu dal zapisati v tretjem letniku, ko ste mogli vejce ustavljati, seveda bi tukaj mogel dati vejco, ali pa ne bi dobil točke, ne? Tudi veliki posvojil. Na tak način hočem razložiti, da odsotnost ločila pa taka poljubna raba, nekje ima piko, nekje nima pike, a ne, nekje da vejce, nekje ne vejce, povzroči to zmedo, no, in ne moramo priti do konca. Zato vam jaz ne moram razložiti z na enega pomena pojasniti, kaj je zadnji vers te pesmi, a ne, ker je ogromno neznak, lahko je i, lahko je j, lahko je ja, lahko je ija, lahko sta to fizikalni enoti, lahko je to kratica česa, zakaj dvakrat počrtano, a ne, spet, samo njemu je to čisto jasno, a ne. No, druge konstruktivistične pesme bomo samo na hitro pogledali, tole je, kaj je že to, ja, sferično zrcalo, zanimivo zabrat, lahko se to na Wikiviru pogledate pretipkano, a ne, kaj ti njegova pisava je malo teže brljiva, vidite, poudarja to grafični element, a ne, tukaj lahko neka smisel pesmi, zakaj si spustil Zlati čoven, a ne, Zlati čoven je bilo po nekih virih njegova pesniška zbirka, a ne, v morje. In pa njegov podpis spode. On je bil izjemno, rad se je podpisoval, izjemno rad je imel svoj inicialki SK, pa podpis Srečko, Srečko Kosovel, a ne, lahko iz tega me tudi izvira izraz Kons, malo podobno Kosovelu in tako naprej, a ne, torej konstruktivistična faza, še do začetna, a ne, ampak viden je ta grafični element. Potem pa pesem Srce v alkoholu, spet, a ne, nenavadno za nenavadno za pesem, da uporablja izraz alkohol, pa špirit, pa eter, čisto naravoslovne stvari. Vidite, spodaj spet nek grafičen element, ni jasno, je to samo malo počičkov, ima to kakšno pomembno zadevo, zgleda kot nek zid, in pa spet kupenih naravoslovnih simbolov. A ne? Tak je skratka Kosovelov konstruktivizem. Pa še to, no, za konec, preden povzamemo konstruktivizem, kako spet veste, da imate na maturi. A ne? Že sam naslov, kdaj bo se lahko vse povestilo o konstruktivizmu, že to, da mnoge pesmi nimajo več konvencionalnih naslovov, ampak so, ampak se imenujejo Kons, Kons ABC, Kons X, Kons 5, Kons 1 in tako naprej, že to pove, da pesem ni več, da to ni več običajna pesem.
Je to kar neka konstrukcija, neka, ne, nek kemijski list, nečesa, varnostni list, nečesa, da ima neko oznako gor, ne, neko kodo. Na tak način si morate predstavljati, kako je on razmišljal v svoji zadnji fazi. Če zdaj samo še ponovimo, torej tretja faza, Osovelova konstruktivistična faza je najbolj radikalna, pesna se razkroji, samo likovni elementi ostanejo, ogromno grafike pa matematičnih in podobnih simbolov in konstrukcija, najbližji slovenski izraz je zgradba, ne struktura nečesa. Tudi naslovi pesmi opozarjajo na to, da to ni več nič tradicionalnega. Ja, kaj se je z njimi zgodilo? Ko so videli kup teh pesmi zraven impresionističnih pa ekspresionističnih, so rekli, to so pač neki delovna gradiva, to je Kosovil imel za kratkočasenje, za neko ilustracijo, za neko vajo v pisanju. Ne. Dolgo časa so ostale neobjavljene. Antonu Cvirk je, ne hecam se, imel jih v predalu. Obležale so mu. Če veste, da je Kosovil umrl leta 1926, objavljene so bile šele daljnega leta 1967, več kot 40 let. A ne, kaj bi bilo, če bi te pesmi prej bile objavljene, koliko drugih pesnikov bi to uporabilo in z tega ven naredilo še kakšne druge pesmi, imel bi drugačen razvoj literatura, ne, to je pač zgodovina, zmed se lahko rečemo, kaj bi bilo, če bi bilo tako, ne, pač ni bilo. Torej, v Cvirki sicer imel razloge, zakaj to pusto predal, ampak danes to ni drugega razloga, kot to, da si ni upal tega objaviti, ker ni razumel Kosovelove tretje faze tega, da pač pesem ni več pesem, ampak je neka skica, neka vizualna stvar, ne, na pol že likovna podoba. No, in ta integrali so bili tudi zelo nerodno pretipkani, veliko napak je, razlog je tudi to, da je Kosovel seveda za obrtočičkov na koncu. Seveda je to zbudilo ogromno zanimanja, ne, da smo imeli takega pesnika, ki je istočasno, ko je po Evropi so bili konstruktivisti, pa dadaisti in pa v Franciji nadrealisti, da smo imeli takega pesnika. Ne. In te pesmi so potem, ko so bile končno objavljene, konec 60-ih let, zbudile ogromno novih avtorjev in se je zgodil tako mali drugi val slovenske avantgarde. Če boste kaj študirali sodobno književnost, kaj zelo veliko je nimate v programu, ampak po letu 70 Tomaž Šalamun začne, pa Franci Zagoričnik, deloma Gregor Strniša, začnejo na podoben način oblikovati pesmi, kot jih je delal Kosovel na koncu. V mesu je bilo pa 40 let, kot rečeno, to opuščeno. Ne. Ni nihče uničil teh rokopisov, ne. Moramo reči, ko so kdaj za Prešerna trdili, da je imel napisan dramo, pa roman, pa še ne vem kakšen ep, pa da je vse to njegova sestra vrgla na ogen. Ne. Vrgli so njegove osebne stvari, ker je bil pač hudo bolan in je bilo treba razkužiti stvari, uničiti to, kar je bilo pač, od pacienta, ampak papirjev so dolgo časa razmišljali, da je marsikaj šlo v ogen. Ne, pa to je bolj urbana legenda. No, torej, uničeno od Kosovelovega noča, ampak da je hecno pomisliti, da je pač stvar 40 let obtičala v predalu, brez katerega koli razloga. Ne? Ampak mogo je čez dozoreti, da so ljudje pripoznali, da je to, kar se je izdelo kot neka hec, kot neka skica v resnici, zelo pomembna tretja Kosovelova faza. Ne? Tako. Torej, zakaj imamo ekspresionizem? Težko je vedeti, kdaj se je. Ne? Zato je toliko teh pesem med impresionizmom pa ekspresionizmom. Kdaj se je Kosovel nehal je opustil impresionizem in šel na to, ampak dejansko se, če se malo pohicamo, lahko zahvalimo za Kosovel ekspresionizem Italijanov. Posekali so kralj, da so takrat še hrastov, to je zanimivo, da so zgradili Benetke, a ne, te stebri in piloti, na katerih so ti beneški pomoli, so na trdem
kraškem lesu. Pol kasneje, pa v 19. stoletju, so skoraj ga posekali ponovno, zato da so zgradili recimo železnico, ogromno ladje je bilo, ne, v Monfalconeju, po Trstu so bile ladjedelnice, ogromno lesa je šlo za to naprej. Ne. Skratka, Italijani so nam posekali, pa mogoče en del Avstro-Ogrci, no, so nam posekali cel Kras, ampak so nam dali, so Kosovelu dali idejo, kakšna bo ta apokaliptična vizija sveta, kakšen bo svet po uničenju. Ne? Zato je torej ratel ekspresionist. Samo ugibamo pa lahko, kaj pa je se zgodilo pri Kosovelu, da je šlo iz ekspresionizma še naprej v konstruktivizem, torej v naslednjo fazo. Ne? Ve se, katere revije je redno spremljal, v Trstu mu je bilo veliko avantgardnega gradiva, pa veliko močno gibanje, ki ga je redno spremljal. Zakaj se je izbral konstruktivizem, ne, ne pa futurizma, dadaizma in tako naprej. Ne? O tem se še danes literarni zgodovinari zelo veliko pogovarjajo, pa imajo kar različne poglede na te stvari. Tako, zdaj smo ponudili Kosovela, upam, da ste še vsi zbrani in pripravljeni na to, kaj je še ekspresionističnega v naši slovenski književnosti. Zdaj bom to za trenutek postavil, vsi ste še tukaj, to je super. Ja, a ste kaj pogledali gradiva, ki so nam še preostala? A ste se kaj ponavljali, a ste kaj ponavljali za nazaj stvari? Ne, mi kdo kaj natipka, da vem, da ste tukaj še vsi prisotni pa zbrani. Tole bom ugasnil. Zdaj nam je ostal tale tolmin, ja. Tako. Aha. Dobro, ok. Malo zadihajmo, pa kar nadaljujemo. Nekaj smo, super. Za maturo se pripravlja, dobro, ste, mislim, se ustrašili tistih obsežnih PDF-jev. Upam, da so vaši printeri zdržali in da ste si lahko to natisnili. A vam je vse v redu bilo natisneno, Dejan, ali ste kaj morali, ali se je kaj zamaknilo, skratka, se je dal dobro natisniti tisto, kar ste pripravljali se s maturo. Aha, prek računalnika so. No, dobro, če se znajdete, to je super. Ja, kaj je z ekspresionizmom? To je eden težjih izrazov v slovenski literarni zgodovini. A ne? Zakaj? Zato, ker smo ga srečali najprej pri avantgarda. Je ena od tistih 8, 9, 10 avantgard. Zdaj smo jo srečali pri Kosovelu kot njegova druga ustvarjalna faza. A ne? Torej, je to avantgarda, ampak je Kosovel jo naredil nekaj po svoje, zaradi te kraške pokrajine. In pa potem še tretja zadeva nekje, po Kosovelovi smrti, tam nekje do leta 1930, se pojavijo tudi drugi avtorji, ki jih uvrščamo kot ekspresioniste. Ne? Torej, ko se boste učili tele 20. stoletje, vidite, da je zelo komplicirano, pa zelo raznoliko, si zapomnite, da imamo vsaj tri različne možnosti, ko, če ste vprašani ekspresioniza. Torej, ena od avantgard, najbolj seveda razširjena v Nemčiji, z zelo močnim lokom tudi pri Kosovelu. Druga stvar je kot ena od teh treh faz, ki smo jih obravnavali pri Kosovelu. Zdaj pa še tretja, kot eno tako kratko literarno obdobje od leta 1920 do 1930. To je pa stvar, ki je na novo. Ne? Ravno danes imamo dovolj časa, da si pogledamo enega avtorja, sem bom okoli uvrstil tudi Kafko, ne, pa to, v tem se bomo več ukvarjali naslednjo sredo, ne, torej po praznikih sredi naslednjega tedna. Torej, to, kar je pisal Kosovel pa še eni drugi pesniki, je nekako odmevalo v slovenski književnosti. In zato so kar naenkrat se pojavlja tudi dela, ki niso samo, ki niso lirika, ki niso poezija, in se
In so pisane na tak način, na tak ekspresionističen način, torej nekih verskih elementov, tako kot je tisti motiv krsta v ekstazi smrti. Ogromno nekih vzklikov, zelo zapletenih, skoraj da baročnih povedi, ogromno klicajev, ogromno zaklinjanj in molitev in tako naprej. No in tukaj morate spoznati, morate si povsem zapomniti, Ivana Preglja. Ne vem, če ste v njem že kaj slišali, do sedanje v šole, no, mi ga nismo obravnavali. To je avtor, ki ni pisal poezije, ali pa je skoraj da ni pisal, pisal je pa veliko dram in pa veliko proze, daljših romanov, pa tudi novel in podobnih kratkih zgodb. In posod vidimo podobne ekspresionistične elemente, kot pri Kosovelu. S tem, da morate razumeti, nekaj je Kosovelova lirika, njegova vizija sveta, nekaj je pa taka bolj konvencionalna književnost, zgodovinske povesti, zgodovinska dela, pisana na ekspresionistični način. Ne? No in to je ta ekspresionizem v književnosti, ki nam je zdaj še ostal. In na začetku imamo danes nič ni težkega, ne? Težje stvari bom pustil za naslednji teden, je ravno ta Matkova Tina, ki je naša naslednja stvar. Kafko pa Gruma, ki se sicer najprej v gradivih bomo prihranili za kasneje. Skratka, mečkam delamo na drugačen način, kot imate teme v pripravah na maturo, ampak to ne vas ne bega. Ne? Kot rečeno za uvod, ekspresionizem pomeni nekaj več kot samo Kosovelovo fazo, ne? Literarno obdobje med obema vojnama. Ne? Tale tretji pomen je zdaj ta, ki je, ki bomo zdaj v času, ki nam je še ostal, nekakšen 20 minut, dajte zdržati, popite pa še kozarc vode, kaj prigrizate, pa bo tale maturitetna tema šla čisto po maslu. Ne? Torej, med obema vojnama dejansko gre samo za 10 let. Od 1920 do 1930. Lahko rečete tudi od konca prve svetovne vojne, pa nekje do 1830. Kajti potem se že pojavi drugo obdobje, obdobje socialnega realizma z Vorancem in Seliškarjem in podobnim avtorji. Torej 20. leta, 20. stoletja ni več samo pesmi, ampak tudi druge stvari. Slavko Grum je kar težek zalogaj, ne, danes ga ne bomo, Ivan Pregal je pa ravno primeren za konec današnjega srečanja. Avtor, ki je mogoče najbolj izrazito katoliški od vseh, ki smo jih letos obravnavali. Ampak zanimivo je, pogosto so ga kritizirali ravno tisti intelektualci, tisti uredniki, ki so bili v katoliškem tisku, torej, ki so bili na njegovi cerkveni strani. Zakaj? Zato, ker je uporabljal verske, krščanske elemente, ampak na zelo šokanten način, ravno zaradi ekspresionizma. Ne? Pogosto kritiziram torej strani cerkve. Ogromno so si takrat nekateri, kot je Pregal, upali, objavljali to v cerkvenem tisku, tako se je že zelo dobro vedel, katera revija je mogoče bolj liberalna, katera je za avantgardo, katera pa je mogoče bolj za katoliški tisk. Ne, ne, in danes je Pregal objavljal v ne vem, tedniku Družina, recimo, če se mu predstavljate. Ne. Potem je sedaj imel smola, da je dočakal nekje konec druge svetovne vojne in enkrat je Rupniku stisnil roko, to je bilo vse dokumentirano. In zaradi tega mu po vojni kar dolgo desetletje ni bilo, dejansko je bil izključen iz učnega procesa in še danes eni trde, da ni toliko priznan, kot bi bil lahko. Kajti po vsebini je njegov slog zelo nenavaden. Ne? Take proze ni pisal ne Seliškar, ne Vorant, ne Kosmač, ki ga berete, nekaj berete njegovo novelo Tantadruj, je čisto posebno ravno zaradi tega, ker je toliko skombiniral realizma, nekaj zgodovinskih stvari, z ekspresionizmom, kup simbolike, lagvi daljše baročne elemente zraven. Ne? Da vam
sam za uvod na hitro predstavam recimo zgodbo enega njegovega romana, daljšega, ne, matematiko, ki ima naslov Plebeus Joannes. To je zgodba o nekem mladem duhovniku, ki hoče delati dobra dela in vzame se k sebi na dom eno mlado dekle, ki je noseča, ki je zanosila, nima več partnerja in jo je družba tudi izgnala. Zdaj, ona dva živita sicer vsak, živita narazen, ne, vsak sebi, ampak očitno je, da je ona njemu všeč. On je pa seveda katoliški duhovnik, zavezan celibatu in naj ne bi nič imel. Ne. Potem ima ogromno nekih notranjih bojev, notranjih razmišljanj, bolj skozi roman je bolj kot ne očitno, da je tudi nekoliko psihično, dejansko postaja nor, postaja psihično obseden in na koncu se mu čisto zares zmeša. A ne? Zdaj, kaj je, med tem ona rodi, kaj s tem otrokom se že čisto pozabil, ali ni preživel, a so ji ga vzeli in tako naprej. Kaj je ta glavni motiv, ki res kaže, kakšen je bo ta Preglov ekspresionizem? Ona je torej mlada mamica, rodila je, otroka nima, so ji ga vzeli, ima pa seveda materino mleko. In on pa med tem, ta duhovnik je čisto znoren, ne, popolnoma nor, zgubil je prisebnost in ona ga more ona mora zanj skrbeti, ker ga ima vse rada, ker je on rešil življenje, ker je vzal k sebe, ne. Ona mora zanj ga skrbeti kot za mladega otroka. In čisto na koncu romana je en tak bizaren prizor, ko ona njega podoji. Ker seveda ona mlada mamica in ima mleko in ima nabrekle prsi in podobne stvari. Na tak način zgleda Pregl. In seveda je logično, ker on te svoje besede, ti svoja dela predstavil v katoliškem tisku, da so ga hudo kritizirali. A ne? Kaj se pa greš? A ne? Kaj to duhovnika bo podojila ena mlada nosečnica, ki je itak grešnica, pa ne smo imeli z njo, a ne, saj ona je vendar naredila vele greh in take stvari. A ne? Torej, to bi je pisal prej. Imel je očitno zelo visoko, veliko domišljijo, ogromno verskih elementov, pa nekih šokantnih stvari. Ne? Bo seveda nekaj podobnega, mogoče tudi v Matkovi Tini. Torej, on je bil nor na zgodovinske teme. Najbolj ga je navduševali, so ga kmečki upori. Zdaj, če greste gledati zgodovino, mogoče vam to gre, ali pa mogoče ne toliko. Če se ne motim, popravite me, če je drugače, prvi naj bi bil leta 1515, na Tolminskem. Kmečki upor, torej 16. stoletje, krvavo zatrti seveda. Res so bili kmečki upori v 17. stoletju, ne več samo na Severnem Primorskem, tudi Koroški je bil, pa vse slovenski kmečki punt in tako naprej. No, te pomembni, tudi zgodovinsko precej ohranjeni, izvira ohranjeni, so pa začetka 18. stoletja, ne? Torej 1700 pa še nekaj, tudi na Tolminskem. Ne? In Pregl je napisal roman, zgodovinski roman z naslovom Tolminci, zelo obsežen, Matkova Tina pa nekakšno nadaljevanje tega. Torej, tukaj se je kmečki upor že zgodil, njihove vodje so ujeli in oblasti bodo seveda jih na javnem kraju usmrtile, ker hoče biti to, ker hoče dati nauk, da se še kdo drug ne bi šel tega kmečkega upora. Ne? Torej, slovenska zgodovina, tam pozni srednji vek, pa do 18. stoletja, dejansko bolj kot ne zgodovina tega, da so se kmetje upirali proti vlasti. Ali je bila to italijanska, je bila nemška oziroma avstrijska, niti ni pomembno. Kaj zelo, kakšnih zelo junaških tem iz tega ven ne moremo razbrati, ker so bili ti upori skoraj brez izjeme krvavo zatrti. Torej, nič niso spremenili, samo marsikoga so mučili pa ubili. Ne? Tako, glavna oseba je Matkova Tina, mlado poročeno dekle, ki je, ki bo dobila otroka. Njen oče tega otroka je pa vodja kmečkega upora. Ne? Janez Gradnik.
tega človeka, ker je bil pač vodja upora, bodo oblasti v Gorici javno usmrtile, a ga bodo razčecerali, ga bodo obglavali, ali pa oboje, to, ta detalj niti ni pomemben. Ona pa seveda bo rodila otroka, ki ne bo imel očeta. To je glavna oseba. Kako se na to odzivajo njeni sorodniki, najbrž niso čist veseli, to ni prijetna zadeva, tudi danes ne bi bila, da je mlado dekle, neporočeno, rodi otroka, njenega fanta, torej partnerja ni več, tudi se ne more poročiti, a je bo kdo vzel, in bo kdo vzel, take stvari so. Zdaj, kako so včasih take nezaželjene osečnosti kaznovali, vam najbolje pove novela Samorastnike od Pežihovega Goranca, kjer veste, da je Meto čakalo veliko, veliko trpljenje samo zaradi tega, ker je imela otroke, ker je zanosila z nekom, s katerim ne bi smela. To se pa vidim, zanimivo je, čeprav je to v Matkovitini zgodba 18. stoletja, ljudje so bili zelo strpni. Niso bili navdušeni nad tem, ampak nekako vejo, da je bil ta njen fant, Janez Gradnik, fest človek, fest fant, in bi jo poročil, bi se lahko vzela, če se ne bi pa zgodil kmečki upor in bi ga oni ujeli in bi ga usmrtili. Glavni motiv, kajti Matkovitina, veste, ima prilagojen naslov, glavno, prvotno naslov dela je Matkovitine prečudno romanje. To pa gre za neko romanje, gre za neko pot. Ona se kljub temu, da jo vsi to odsvetujejo, da jo pripravajo, odpravi peš iz Tolmina na Goriško, da bi še zadnjič videla tega svojega fanta, preden ga bodo usmrtili. Ona je v visoki nosečnosti, njen oče je reče, ni šans, da greš na pot, kajti ena del njenih vršanov se že odpravi na to pot. Ona gre pa za njimi, sama. Ker je noseča, pa ker je to dolga, naporna pot, ogromno, zelo hribovito, je vse skupaj taka zelo neizkrčna pokrajina, je ta Severna Primorska, če bi poznate. Pride do bolečin, pride do komplikacij, ne pride pravi čas v Gorico, mogoče sploh ne pride, take stvari se odpirajo, ko obravnavamo Matkovitino. Zdaj pa malo za motivacijo, da vidite, kje to vse poteka. Dajmo si kar probati pogledati na zemljevidu. Ona sicer ni imela GPS-a, da bi jo vodil po lepih poteh. Kje vse je mogla hoditi, da je prišla v Gorico. Tukaj je označen Tolmin, njen fant bo pa usmrčen v Gorici na glavnem trgu. Skratka, tole, kar je zeleno barvo, vidite, da je to velik, da so to gorovje, da so to hribi. Tale pot po dolini lahko obstaja, lahko ne, nekje pri Solkanu se zgodi tisto, kar je vrhunec zgodbe, ampak če je šla kje po bližnici, je mogla iti tudi po hribovitih pokrajinah. Je pa to za peš seveda zelo dolga pot in je jasno, da bi vsakdo odsvetoval njej, da ne gre v visoki nosečnosti na pot. Ampak ona gre in pride do Gorice. Zamudi sicer ta prizor, ko ji smrtijo fanta, pa še nekaj drugih udeležencev kmečkega upora, ampak vseeno ji pustijo, da nekako to razčetverjeno truplo svojega fanta, svojega ljubimca, Janeza Gradnika, nekako lahko se ga dotakne, ga vzame v roke, objeme in se od njega poslovi. No, na poti nazaj glede se pa zgodi nekaj hujšega. Namreč te bolečine so toliko močne, da vidi, da bo mogla roditi, nihče pa ji ne pride na pomoč, kajti nihče ne ve, da je ona tam. In taka je zgodba Matkovitine zelo, zelo poenostavljena. Pa si dajmo kar mogoče prebrati. Torej, zdaj veste, gre na dolgo in naporno pot v Gorico, vidite, da gre tudi čez hribe in doline, zadnjič, ko vidite svojega fanta, njen načrt se zaplete,
nihče ji ne pride na pomoč, vsaj nihče v realnosti. Ne, kajti ne pozabiti, nimamo realizma, to je bila krasna, taka, to je bila krasna realistična zgodba, ne pride do, nimamo samo realizma, imamo lahko tudi ekspresionizem. Tako. Pa si dajmo najprej začetek pogledati, pa ti zdel, ki ga imate v gradivih. Samo, da jaz vključam Wikipedia in bomo takoj pogledali. Matko Vetine, prečudno romanja, ne, besedilo na Wikiviru. Ta del ga vi nimate v gradivih, ampak je vsem pomemben, da imate predstavo, kako to, kako se to, kakšen je stil pisanja. Ne. Samo sekunda. Tako. A ja, ne, malo bom tole sam nedal, ja, da se boste lažje videli. Torej, takole gre. Zvečer pred tretjim petkom v aprilu, vidite, da se dogaja ravno v času, ko imamo mogoče tudi mi, tale srečen, a ne znam, da je april, to je zelo realistično postavljeno v čas in prostor. Zvečer pred tretjim petkom v aprilu 17.14. Torej, začetek 18. stoletja, ko sem že prepovedal. Eno uro potem, ko je bilo odzvonilo vernim dušam, so jeknili kakor na dogovorjeno znamenje vsi zvonovi na Tolminskem. Prav tisto uro so se dvignili prečudni romarji na pot proti Gorici. Bili so župani, ključarji in možje iz dvanastije, če se ne motim, so bile neke obrtniške združbe. V Gorico jih je klicala gospodska, da bodo priče strašne sodbe, ki so jo gospoda sodili upornikom Janezu Gradniku, Kobalu, Laharnarju, Podgorniku in tovaršem. Pozni potniki so umeli glas poznih zvonov in so ugibili po glasu in vetru zvon svetega Danijela Volčak, svetega Urha v Tolminu, svetega Marka v Podljubinju, svetega Mišela na Ravnih in svetega Mavra na Mostu. Ko so šli od Ušnika proti Podselom in je zdaj jeknil zvon sel, je rekel prvi v Gruči. Tle že vidimo, s tem, a ne, če bi to dobral kot realizem, nekako ne deluje čisto dobro. A ne. Tukaj imamo zgodbo o tem, da je skupina kmečkih fantov, ki so bili vodje upora, da bodo usmrčeni, ampak avtor govori o tem, a se je sploh uspeli razbrati, kako se oglaša posamezen zvon z kakšne gore. A ne? Veste, da to je Slovenija, krščanska dežela, na vsakem hribčku je vsaj kapelica, če že ne velika cerkev, in vsi te zvonovi, ker pač zvoni, ker je petek, se pač oglašajo. Ne? In podarki na teh zvonovih, že tu je lahko znak, da imamo opravka z pomembnim religioznim ekspresionizmom. Ne? Torej, religioznim ekspresionizmom, ki ima podark na nekih verskih elementih, tematiki, svetnikih, devici Mariji, cerkvah, zvonovih in tako naprej. Ne? Skratka, vidite, da to, kar je dejansko temelj zgodbe v Matko Vetini, je čisto na kratko povedano. Ne? Prečudni romarji bodo šli na pot proti Gorici. Ne? Torej, neki ljudi iz Tolmina. Matko Vetine ni med njimi, bo pa njen oče. In ime mu je seveda matko, zato je ona Matko Vetina. Ne? Torej, Tinin oče, matko, je krčmar in bo šel na pot. Ne? In najprej bomo govorili, bo avtor povedal nekaj o njem, zato da bo pol predstavil njegovo Tino, ki kot veste je nesrečno dekle, noseča, brez fanta, njega fanta bodo unobili, ona bo pa morala sama. Ne? Ampak kot vidite, pogovarjajo se o teh zvonovih. Ne? Katero otroče zvoni, da še prav povleči ne zna? Sosed je menil, jezika nima več pravega zvon. Lani ga je nekdo snel za orožje v puntu. In vidite, kako so nekaj te zvonovi dobijo pomen. Včasih so namreč cerkvene zvonove sneli in jih pritopili v orožje. To je bil nek bron, pa tudi kakšne druge žlahtne kovine, ki so bile super za orožje, za topove, za kakšne krogle in tako naprej. In tukaj imamo kar nekrat podarek. Lani je bil še kmečki punt,
In zato so uporabljali materiali, iz katerih so ti sekirni zvonovi, da so zgradili kakšno orožje za upor, za vojno. Medev smeh je spreletel družbo. Nekdo tretji je menil, v modelovi hiši, kjer so razbijali, so ga pozabili. Norci je zimil do sredi. Martin Munih bo zaradi njega britko smrt storil. Kako to? Pred sodniki zaklical, ko je videl železo na mizi, da naj bo zlodjev, če ni železo jezik selškega zvona. Tako je žalosti po selih je zaklical. Pa so rekli, da ga je on sam smel. Pa da ni, ni ga on. Pa kaj, ko bi bil pravil, kdo ga je. Samo enemu več bi bili za smrt sobili. Martin pa bi se ne bi rešil. Strašna tišina je legla nad popotne, torej nad te potnike. Potnike, ki gre v skupini, organizirano proti Gorici. Zvej je kapilo na čelo zabrat, spet nek realistični motiv. Ne? Hodijo, malo so potni, kaplja z dreves, kakšna kapljica pade dol. Torej, zvej je kapilo na čelo zabrat. Kakor piroti strašnega pomračnika je ležala noč na dolino. Pomračnika, je pomislil nekdo med potujočimi. Tega nedolžnega hudičevega brata, duše urečene v miši in ptiče telo in kakor podobnega čenčajo stare babe in jim to vse verujejo mlade, ki že tajijo bujnost telesa, a so skrite, gorijo, a so plašne in strašljive kakor koze. To pa že ni več realizem. To pa že je neka pesniška podoba, pomračnik je stara slovenska beseda za bitje, ki se danes reče netopir. Vidite, kako je dobro opisan, da je to deloma mišje, deloma ptičje telo. Boljšega opisa ni. Se veste, da so v drugih nastrodnih jezikih netopir je ostalno reče šiš-miš. To pomeni to. Malo je miš, malo je nekaj letečega in to je netopir. Kajti tale komparacija, primerjava ali komparacija, kakor peruti strašnega pomračnika, se ponavlja skozi celo novelo, mislim, da vsaj 10-krat, verjetno pa večkrat. In to je neka neprijetna, malo strašljiva podoba. Nekaj je kot perut strašnega netopirja, nekaj temačnega, neprijetnega, nelagodnega. Netopirjev so se ljudje od nekaj bali, ker so to pač malo nenavadne živali. Ne? In tako je, vidite, kako nas avtor opozarja, tema je zgodovinska. Tematika je taka družbeno aktualna. Nosečo dekle, brez partnerja, mlado, neporočeno. Ne? Ampak stil pisanja bo, čeprav bo kdaj mogoče malo realističen, bo ekspresionističen, bo neprijeten, malo temačen, grozljiv, bo veliko ponavljan, bo tak skoraj biblijski na nekaterih stvarih. Ne? Veste, da so neka mnogovezija, neke molitve, zaklinjanja, vzkliki in tako naprej. Zatka, na tak način bo regel ekspresionizem in to je za tisti čas bilo za slovensko književno zelo nenavadno. Ne? Tako. Torej, zdaj bomo pa, da ne bom predolg, pa da mogoče se že malo utrujeni, boste hitro spoznali, da kljub vsemu zna kot naprav avtor že v tretjem, četrtem odstavku sporočiti glavno osebe in v to, kaj njihova težava, zakaj so zanimive za literarno obravnavo. Mož, ki je občutil vražo v pomračnikih, je bil volčar matko. Torej, to pomeni, da ni ravno iz Tolmina, ampak iz ene, da se izravna, ampak to niti ni pomembno. Matko je krčmara, ne? In vidite, kako avtor to pove. Imel je krčmo in je vzel sočekvina za pot seboj. In pil je, da je bil že omočen in divji in je brundal prece pisem uporniku, torej iz tega kmečkega punta, kmečkega upora. Ko pa je potujoča četa zdaj prišla mimo hiš po celi, to je svetnika vasa, ne, je lahko našel na zemljevidu, je vzrohnel strašno jezo in zatulil zadnje besede svoje pismi. Celo leto punt smo gnali, zdaj pa bomo glavo dali, vsem galjotom vile v vamp. Torej, nov ekspresionistični element, ta matko, ki je na glavnih oseb, ne, čeprav je glavna svoja oseba in seveda njegova hčerka Tina, je
krčmar je na poti v tej skupini in je pijan. Že na začetku, potem mu samo še bolj, ker ima sabo seveda sotvina, ki ga je vzel sicer za druge, ampak suka ga bolj kot ne sam. In vidite, spet se pojavlja ta pesem upornikov, ta ideja, lani so imeli upor, letos bodo pa zato mogli nekateri odgovarjati svoje življenje. Ne? Zato reče, celo leto punc smo gnali, zdaj pa bomo glavo dali. Ne? Torej, par njihovih fantov bo izgubilo življenje, ker so kaznovani zaradi upora. Ne? Ta vsem galotom bilo vam se bo ponavljalo 22-krat, če se ne motam, skozi celo novelo, tako kot tista primerjava, kakor peruti strašnih pomračih, skratka, ekspresionizem se kaže v tem ponavljanju. Ta galjot pomeni enostavno slab človek, ni to tist galjot iz srednjega veka, ki je bil na galeji, enostavno misli s tem vsem oblastnikom, vsem tem, ki nam vladajo strno roko, torej, ker smo na severnem Primorskem, so to seveda Italijani, a ne? Vsem galjotom vile v vam. A ne? Skratka, naj vse gospode, vse oblastnike zadali smrt. A ne? Tako. Strahotno se je razlegla jeka po dolini, torej ta njegov vzklik, ta pesem, ki se jo skozi ponavlja, čeprav je pijan, se odmeva po dolini, ta jek po dolini odmeva. Ne eden iz gruče ni pokaral poječega, samo piteli so, da je zaustal. Pijani pa je pil sam zase in vrhnil vse ustreje in temeje, vsem galjotom bile vanj. Strašna pesem pijanega matka je bila luč na poti njegovi hčeri Tini. Vidite, zdaj pa, tako kot v kakšnem dobrem filmu, glavna osebna je nikoli na prvi strani, ni nikoli v prvi minuti pokazana, zmeraj moramo pripraviti teren, da ona nastopi. Ne? Torej, strašna pesem pijanega matka je bila luč na poti njegovi hčeri Tini, ki je bila ostala na težko cesto, ko je za očetom. Ostala je bila brez večerje, trezna in boječa, polna pripomenja, da bi še enkrat med smrtjo videla svojega ženina Janeza Gradnika, od čega ljubezni je bila sprejela, preden jo je vzel pred oltar. Torej, spet malo zapleten način pojasneno, ona da se s tem imela rada, preden jo je on uspel poročiti, je že on na poti, da bo umrl, ona pa je imela njegov. Zdaj je šla za župani in ključarji in je bila kakor blodna od sladke prve pomladne noči in od te strašne skrivnosti, ki je v tisti uri stiskala dušo vseh trudnicov, od Trebuše in Šebreli, od Hubaride in Rud. Vidite, kako ni za te kraje, ki niti ne vemo za vse, kje so, da bi dokazal to realistično poanto zgodbe. Kje točno je Tina hodila? Svojo težko materinsko telo je gnala v bolesti krepenenja za ubogim, ki bo umrl v jutru, ko sine sonce in ga bodo na tnalo vrgli in mu glavo odbili in roke in noge. Ne? Torej, danes potuje, jutri zjutraj bo ta eksekucija, njej se mudi, da bi pravi čas prišla, ne upa se bo pokazati ostanjem, ki potujajo, ker so ji prepovedali na to pot. Ne? In kot vidite, tudi zelo lepo opiše, on bo obglavljen in razčetveren, skratka zelo grda smrt, ampak to so v tistih časih pač kaznovali, da so bili drugim v opomin. O, Janez, šla je in si je kakor pela. Vzela bom tvojo glavo v naročje, Janez, poljubila bom roke in more krvave in oči, da bo dete tvoje mir imelo življenje in povedano, kaj sem prestala. No, zdaj bom pa še zadnji del tega uvoda pogledal, bom mogoče potem počasi zaključil, ker ste verjetno že malo utrujeni, a ne? Je bil kar šok, toliko slovenščine po enem mesecu. Sam tole, pogledajte še ta pomenek, ker dobro pokaže to socialno stanje, to družbeno razpoloženje, kaj si drugi mislijo o tem, da Tina nosi otroka, ki bo nezakonski. A ne? Med župani, ključarji in možmi iz vanasti se je vzdramil pomenjak. Kako neki žive to zadnjo noč, torej govorijo tisti, ki čakajo na smrt v gorici. Še spoznali jih ne bomo, posedeli so, če niso znoreli. Dosti krat so zgodbe, a ne iz starih časov, ko je koga čakalo, kakšno strašno trpljenje, ampak smrt, da je imel zvečer še normalne lase, zjutraj pa popolnoma sivo. Dejansko so ljudje, da je to niso samo izmišljene zgodbice, čeprav se zdi na tak način, vsi ljudje čez noč
popolnoma osiveli, se pravi, znoreli in fizično čisto propadli. Osiveli so, če niso znoreli. Saj bi čudno ne bilo, mučili so jih, da so jih, strašno orodje imajo, čenda, klešče, da vlečejo nokte s prstov, škoren, da nogo v stopalu drobi, statve, da te vanjo plego in razvlečejo. Kristus Jezus molči že in samo matko se je prhotal, vsem galjotom vile v vam. No in zdaj bodo pa govorili o matku pa o tem, kaj ga čaka doma, ne, zaradi njegove hčerke. Nekdo med župani, ključarji in možmi iz navlasti je bil začel zaustajati in se je pridružil matku. Matko ga je bil vesel in mu je ponudil posodo z vino. Potovala sta skupno. Dolina pred njima se je odprla. Na vzhodu je ušel zadnji kraj cune in raztrgal pomračnikovo perut, betopirjevo seveda, ne, ki je ležala doslej na zemlji in duši. Matko in njegov sopotnik sta se razgovorila. Matko, sveta ne obrneš. Saj ga ne obračam, samo jezer sem, pankr ta bo zibal. Skratka, tako so v starih časih sprejeli novico, da bodo postali detki pa babice. Nač, kaj je zelo veselo, to ne, se ne sliši. Ker ve, kaj njega čaka, ker seveda ne bo imela Tina nikogar, ki bi imel rad. Kajti mlade mamice z otrokom so včasih izogibali. Bo zelo težko, da bi dobila drugega partnerja. Pa še z menoj hotela v mesto, pa takale v sedmem mesecu lovača hudičeva. To je kar spet ekspresionizem, lovača je kar huda beseda, njena, ki lovi moške. To ne bi oče tako govoril o svojih hčerki, ampak on pač tak je, vidite, matko mi je najbolj ravno prijazen lik v slovenski književnosti, venom je pijan, vzklika, vpije, drugi se ga izogibajo in o svojih hčerki nima lepega mnenja. Pove pa to, hotela je z mano na to pot, jaz si pa nisem pustil. Resi, da matko ne ve, da je matko Vatina samo nekaj kilometrov zadaj. Nekovni je opominjal oni drugi, ki da je bilo matkovo vino napravilo prijetno za spanega, bolno, dobrodušnega in ni več občutil bolečine, pota in netrnih čevljev. Kaj se boš jezil? Ne obrneš se ta. Daj, še enkrat nagniva na žalost in jezo. V Tolminu jih je 20, je govoril matko. Lovača pri lovači, kakor zrno v kasu. Ali se je eni tako primerilo, se ni. Torej, govori o ženskah. Moji tini pa se je, hudičevo je to delo. Kakor da ni bila poštena. Ne, zato, ker ni lovača, kako so tolminske, saj veš. Oni drugi ga je pogovarjal, potem, ko je spet pil njegovo vino in je rekel, kaj boš o lovači govoril, saj bi jo vzel Janez. Sirota je, Bogu se usmili. Fant bo pa strašno pokoro pretrpel. Ta zadnji vrstica dialoga nekako pove vse. Janez bi jo vzel. Zato so drugi s tem, da ona da bo rodila sina, čisto zadovoljni. Tolerirajo to, da bo otrok nezakonski. Dejansko so vaščani bolj liberalni od njenega očeta, ki jo zmerja in ki jo žali. Tako. Torej, Janez bi jo vzel. Zdaj smo malo uvodno naredili v tole matko Vatino, ki je res težko besedilo. Čas nam je potekal. Tako da do srede preberte ta odlomek matko Vatine, ki ga imate v berilu, ki pa je iz konca te zgodbe. Ona, kot sem že namignil, pride do Gorice, ne da bi dovedel, da je ona bila tam, zamudi to smrt njenega fanta Janeza Gradnika, nazaj glede se pa začnejo najhujše težave pojaviti za njo in je sama. Tako da zdaj bomo počasi dali. Aha, a ti na preživi ste vprašali, ja lejte, preberte v tem odlomku pre na koncu, ali pa če ne najdete gradiv, preberte na Wikiviru, čisto na koncu izveste, kaj gre. Lahko preživi, lahko ne preživi, imamo realizem, imamo ekspresionizem, imamo neke baročne biblijske elemente, skratka to besedilo je komplicirano na več ravneh, zato sem ga tako v tele zadnji 3/4 ure, dlje kot sem počakoval, vam ga hotel predstaviti. Preberite sami, ne moram vam vsega razkriti. Zdaj pa samo še za na hitrco vas vključim nazaj. Najprej bom končal tole naše snemanje.